Prejeli smo prošnjo našega gledalca, da mu obrazložimo, kakšne možnosti ima pri odpovednem roku. Čaka ga namreč nova služba, ima pa 60-dnevni odpovedni rok. Naš današnji sogovornik je Miran Vrbanič iz pravne pisarne Pogodba 24. Lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Torej, dolžina odpovednega roka je sestavina pogodbe. Kako pa se sploh določi ta dolžina odpovednega roka? Zdaj, delavec in delodajalec lahko odpovesta pogodbo o zaposlitvi v zakonsko ali pogodbeno določenem odpovednem roku, pri določitvi katerega sta pa pogodbeni stranki morali upoštevati minimalni čas trajanja odpovednega roka, ki ga določa zakon o delovnih razmerjih. Kakšni pa so potem odpovedni roki po zakonu? Zdaj, v primeru redne odpovedi strani delavca je pri zaposlitvi pri delodajalcu do enega leta 15-dnevni odpovedni rok, nad enim letom 30 dni. To je v primerih, kadar delavec ni v obdobju poskusnega dela. Lahko pa se z pogodbo o zaposlitvi ali kolektivno pogodbo določi daljši odpovedni rok, vendar ne daljši kot 60 dni. Zdaj, v tem primeru ima gledalec najdaljši možni odpovedni rok. Torej, naš gledalec bi želel skrajšati ta odpovedni rok, saj bi rad čim prej začel z novo službo. Ima kakšne možnosti za to? Zdaj, primarni namen odpovednega roka vidim v tem primeru, da ima delodajalec dovolj časa, da izvede ustrezne postopke, da nadomesti delo, ki ga je opravljal odhajajoči delavec. Ne glede na določen odpovedni rok, pa se lahko delavec z delodajalcem dogovori o skrajšanju odpovednega roka, vendar lahko delodajalec pogojuje sklenitev takšnega dogovora s plačilom določenega denarnega povračila namesto dela ali celotnega odpovednega roka. Torej, če prav razumem, da delavec plača delodajalcu. Zdaj, znesek denarnega povračila zakonsko ni opredeljen. Gre za dogovor med delavcem in delodajalcem. Zakonsko tudi ni opredeljeno, kdo bi naj plačal to denarno povračilo. Zakon zgolj dovoljuje možnost denarnega povračila. Iz prakse pa izhaja, da denarno povračilo izplača stranka, v katere interesu je, da pride do skrajšanja odpovednega roka, torej v tem primeru oziroma tista stranka, ki predlaga dejansko skrajšanje odpovednega roka. Pa je mogoče določena kakšna oblika za take vrste sporazum? Je, in sicer mora biti sporazum o skrajšanju odpovednega roka sklenjen v pisni obliki. Prav, najlepša hvala vam za te koristne informacije. Hvala vam.